Dobrodošli. Dobrodošli na današnji meditaciji, kjer bi rada, da si dovolimo, da nas dih vodi v našo notranjost, da ga podrobneje spoznamo, da ga ozavestimo. Ker takrat, ko ga ozavestimo, postane drugačen. Tako da vas povabim, da zavzamete udoben sedeč položaj, da začutite vašo hrbtenico popolnoma podprto, ravno. Da je glava čvrsta in da se počuti podprta iz hrbtenice navzgor. Sprostite en vdih in izdih. In vas povabim, da vase povabite prvi vdih. Kateremu sledi izdih. Začnite opažati, da dihate. In zaznajte, da ko pričnete opažati, da dihate, se dih spremeni. Tako kot recimo, ko se pričnemo zavedati svojega vedenja, ga avtomatsko spremenimo. Še vedno dihanju posvečamo pozornost in počasi vas povabim, da položite vaše roke na predel trebuha. Zaznajte gibanje diha v trebuhu. Kaj se dogaja s trebušno prepono, ko dihamo v trebuh? Čutite, kako se ob dihu trebuh razširi in ob izdihu, kako se sprosti. In kako se ob tem ob vdihu vaše roke premaknejo in ob izdihu prav tako. Sedaj vas povabim, da vaše roke premaknete na ledveni predel. In še vedno enako dihate v trebuh. Sedaj zaznate, da se v bistvu premikajo roke tudi na vašem ledvenem predelu, ko dihate v trebuh.
tem popolnoma ozavestimo trebušno gibanje, trebušno dihanje. Saj dihanje v trebuh ne pomeni samo premika prednjega dela trebuha. Trebušna votlina je okrogla in seveda dihamo tudi zadaj. Oziroma premik se dogaja tudi zadaj. Ob tem dobimo občutek za prostor. Predstavljamo si, koliko diha lahko pošljemo v to veliko trebušno votlino. Sedaj premaknemo roke. Še malce više od bokov na stranski del trebuha. In enako pošiljamo dihe v trebuh. In ugotovimo, da se v bistvu ob dihanju v trebuh premika tudi stranski del trupa. Spodnjega trupa. Sedaj položimo roke na noge ali v naročje, kot želimo. In naredimo še nekaj dihov, nekaj trebušnih dihov, brez da bi se držali našega telesa z rokami. In skušamo oziroma razširimo trebuh vse smeri. Se pravi spredaj, zadaj, in v stran. Pomaga, če si trebuh predstavljamo, kot da je balon. In če gre, skušamo ohranjati dolžino vdiha in izdiha enako dolgo. Nas še bolj pomiri. Povzroči, da se naša zavest iz uma premakne nižje, predel srca. To je tam, kjer smo doma. Tam lahko začutimo mir, toplino. Občutek, da je vse v redu, tako kot je. Tukaj smo pomirjeni s preteklostjo in navdušeni nad prihodnostjo. Sedaj lahko počasi odprete oči. Hvala. Namaste.